Ok, pri nas danes delamo izmere na objektu, torej za ugradnjo stavbnega pohištva, okn in vrat. Z mano je Janko Rajgl iz Zrajmaksa, direktor. Janko, par besed bi v tem videu namenila temu, kaj je pomembno pripraviti, na kaj treba paziti, kaj morajo ljudje vedeti, preden vas pokličejo na izmere in tako naprej. Tako da mogoče še začneva glede same priprave. Pri nas smo špalete oblekli z XPS-om. Kakšne so drugače prakse glede tega XPS? Dodatna lepila gor, kako gre? Tako, vse te špalete je dobro, da so pripravljene v XPS zaradi toplotnih mostov. Stranka, če želimo izvediti njih fiksne meritve, potem je zelo pomembno, da se te XPS nalepi prej, da se nalepi točno. Zelo pomembno je, da je ta XPS nalepljen tako, da vmes ne prihaja do toplotnih mostov, da je dobro zalepljen gor. Pomembno je, stranka, ko nas pokliče na meritve, mora vejati točno, kaj bi rada imela. Mora vejati smeri odpiranja, kje ima fiksne okne, kje ima akrilna okna. To je zelo pomembno. Okrog teh špalet, vem, da recimo predlog oziroma priporočilo izvajalca je bilo, da špalete, ki so z XPS-om polepljene, še dodatno z lepilom prelepimo. Kakšne so s tem prakse? Naj te, recimo pri nas bo imela RAL montažo, pač RAL ugradnjo okn. Mogoče tisti, ki niste pogledali, pogledajte teorijo, ko smo z Jankotom govorila, kaj RAL montaža je, kako zadeva funkcionira. Se pravi, te trakovi, ki naj bi se prilepili na ta XPS na špaleto, naj bi bile te težave. Kakšne so prakse, izkušnje? V zadnjem časih so boljši materiali na tržišču, to pomeni, da ni več potrebno prej pregledvati z lepilom teh špalet. Trakovi so tako kvalitetni, da se lahko zalepijo kar direkt na XPS in ne prihaja do odlepljanja. Pred časom so se uporabljali drugi materiali, lepilo se je na drugačen način, zaradi tega je tudi lahko prišlo do kakšnega odlepljanja in je bilo priporočljivo, da se to prej pregledva z nekim lepilom. Če se to naredi, ni nič narobe, ni pa nujno obvezno. Ok, se pravi, še enkrat, tisti, ki vam bo ogrejeval okna, treba je paziti, da so ti trakovi temu pač primerni, da se lepi direktno na XPS. To malo poprašite, če vam bodo to pri Rajmaksu urejali, bo pa, kot ste slišali, to urejeno. Se pravi, same meritve, vi prijete na lokacijo, fajn je, da mi vemo v celoti, kakšna bo okna fiksna, kako se bodo odpirala, se pravi, krila, smeri, vse to je fajn, da mi vemo. Zbrani materiali, zunaj, če bo alu, barve, vse to je fajn, da vemo, ne? Tako. Običajno je tako, da se že mi prej dogovorimo, kakšna bo barva, kakšna bo vrsta zasteklitve, ali je aluklip, ali ni aluklip. Na samem licu mesta izverjamo pač fiksne meritve. To pomeni, da pač izmerimo tako, da bo okno pravilno ugrajeno, moramo upoštevati vse te smernice za vgradnjo, da so dosti veliki odmiki. Zelo pomembno je, da stranka ima pripravljen vagi ris, to pomeni, da ve točno, kje bo gotov tlak. Ker brez vagi risa je praktično nemogoče izvesti fiksnih izmer. No, to je zelo pomembno. Se pravi, če ko pokličete izvajalca, ki vam bo ugrajeval okna, izdelal okna in jih je ugrajeval, je zelo pomembno, da res veste, koliko boste imeli, se pravi, toplotne izolacije, ne vem, sistemskih plošč za talno gretje, estriha, ali bo gor parket, vinil, karkoli boste, se pravi, zaključen tlak. Dalje, se pravi, skupno višino je treba vedeti, ker recimo okna, se pravi, ugrajujemo, ko je praktično hiša zgrajena, ko so špalete oblečene, potem pridejo okna. Ne? Se pravi, to je v bistvu praktično tretja podaljšana faza, kot temu rečemo. In takrat ne obstaja v objektu praktično še ničesar. Slišite zdaj, da inštalacije napeljujejo elektro, ampak drugače pa kar se tiče estrihov, umetov, tega še nič ni v objektih. In lahko naredite veliko napako, če se pravi, izvajalec, ki vam bo delal okna, ne ve, kolikšen je, se pravi, debelina skupnega tlaka, se pravi, izolacije, estrihe in tako dalje. Tako. Se pravi, ta vagris, ki je Janko rekel, to je načeloma en meter od finalnega tlaka, vodoravna črta, ki jo ponovadi gradbinci narišejo in na to se potem vsi ostali orientirajo. Tako električar, ki zdaj le postavlja, recimo, kje bo doza za luči in tako dalje, kot tudi izvajalec, ki pride izmeriti za okno. Mislim, da si povedal vse. Vem, kje dodati, to je to. Povedal bi še sam to, da pač vedno, kadar delamo te izmere, mi pri vseh balkonskih vratih, pri vseh teh drsnih stenih upoštevamo ta podprofil,
kateri je tudi zelo pomemben, ker ko stavljamo okna, jih moramo postaviti na trdo podlago in tudi ima potem naprej gradbinec osnovo, da lahko hidroizolacijo zalepi na te naše podprofile. Tako, pa spet to je tisto, kar večkrat govorim že skozi. Se pravi, treba je paziti, kako se bo toplotni mostovi prekinjali in okna so zelo pomembna, kako pol toplotno izolacijo, hidroizolacijo zaključiti. In tako naprej. Tako da, evo, jaz mislim, da je to to. Vmes ste videli še kakšne posnetke, drugače pa od Rajmaksa imate nekje tlele telefonske številke okrog, če imate kakršnokoli vprašanja, če potrebujete, da pridejo zadeve preveriti, zmeriti, izdelati okna, kontaktirajte. Drugače pa vas vabim na naslednje videe, kjer bomo šli pogledati, kako se okna za našo hišo izdelujejo, tako da boste videli, kako zadeve funkcionirajo tudi potem, se pravi, proizvodna in na koncu tudi montaža, ugradnje. Tako dobro, Jan, hvala. Hvala.